Spoštovane gledalke, dragi gledalci, dobrodošli v nocojšnji oddaji Mozaik. Nocoj gostimo pri nas v studiju kantautorja iz Knežaka Škrl Antona. Tone, lepo pozdravljen. Živjo. Hvala, ki si se odzval našmi vabili in prišel v naš studio. Lepo, da smo te uspeli dobiti. In na začetki, morda za naše gledalce, tiste, ki te ne poznajo, povej kakšno besedo o sebi kot o kantautorju, kako si prišel na to idejo, ja. Kdaj si se začel s tem ukvarjati? No, pot do kantautorja je bila kar precej dolga, ne. Če začnem, kdaj sem začnel s mojo glasbeno kariero, to je bilo v 70-ih letih prejšnjega stoletja, ker sem prvič primil kitaro v roke, je bilo to enega 73-74 leta. In pol sem začel s temi garažnimi bendi, ne, ustanovil svoj bend, prvi ansambl je bil Jata bend, tu smo bili še srednje šolci, ne, in to. In kje do vojske sem se tu bil vrtil po garažah, imeli smo tudi javne nastope, recimo v Knežaki na shodi so igrali metronomi in mi smo tu pod odrom gledali, veš, kako tisto, ne, in potem sem vselih zbral korajžo in sem šel k temi njihomi vodi in jih prašal, če nam bi dali enkrat zašpilet, no, tisti bil prvi javni nastop in tako se je polja tu dogajalo, kje do vojske. Ker sem odslužil vojaka, ne, prvojaka sem tudi igral kitaro in se ukvarjal z muziko. Ker sem prišel od vojaku, sem dobil pa uradno povabilo od tedaj kar poznanega ansambla Tulipani. Mm-hmm. Branko Železnik, tudi naš poštor polje v Knežaki, me prašal, če bi prišel k njim igrati kitaro, kakor je ena mlada moč, ne. No in takrat sem začel hoditi v pivko na vaje, tam za staro Slamičevo gostilno je Brane bival in njegovi štalci smo imeli te vaje. Se spomnim, še ne sem imel avta, sem hodil kar z avtobusom. Ob 5 uri šel avtobus po Stujno, ob 8 zvečer je šel Knežak, ne, tako sem ta termin jaz vil, ne, takrat ne sem si kupil avto in polje smo to. No, s Tulipani sem bil kjeda enega 85. leta, 84. točno, potem je šel Branko proč. Smo menjali malo za sedmo in smo bili tipi top. Tu je trajalo ene dve leti, pole 86 sem se jaz poročil. In sicer ne bilo nebene pauze, ne, to je bilo mogoče lih pauza, lih za uhcet, ne. Že pole sem kmali ustanovil oziroma bil povabljen v en duo z Milivojem Kalužo iz Podsten. Smo imela duo band, kaj bil že, Yamaha. Ja, seveda oni imeli klaviature Yamaha, ne. In z njim smo bila kar ene dve leti. No, pole pa je prišel že trkov na vrat ansambel Pod Lipo, z Dragotom Faturjem, s Borisom Cagarem z Bistrca in pevko Nadjo smo ustanovili začetke ansambla Pod Lipo, dokaj ne prišel Miloš Možina z Draskovč, takrat smo ti dodali uradno ime ansambel Pod Lipo, še enega basista smo dobili, klarinetista in takrat je začela ta moja, rekel, narodno zabavna era, ne, katera je trajala 10 let z ansamblom Pod Lipo. V tem času so se menjavali tudi člani, glasbeniki, člani, tako da enega 96, 97 smo mi posneli tudi naš prvi CD, takrat še kaseto in CD, obuje smo izdali, ja. No, gostovali na televiziji seveda, ne, na vsaki prireditvi Prijatelji ostanimo prijatelji smo bili tudi v Postojni, prvi majski večer pod Primožem tudi smo sodelovali. No in tu je trajalo kje do 2001. leta, ko se je ansambel Pod Lipo, v bistvu ansambel je še nadaljeval, jaz sem izstopil ven. Nekako sem začutil, da v tis vrsti se več. Ne najdeš? Ne najdem, sem se izpel ali pa ja, zasitil tega nekaj. Zaželil kaj drugo. Tako, moj glasbeni karakter in je itak tak, da jaz eno v delu ne moram stalno delati. Ne. Uh-huh. Jaz moram skus nekaj noga provati, raziskovati. Ne. Recimo začel sem z Beatli, ne, pa takrat kaj so bili CCR, ne, šel ja. Skozi komercijalo, pop, narodno zabavne vode, ne, in pole. No, pole sem dobil pa vabilo od Dragota Štumfa z pivke, ja. Ne, smo ustanovili z njim in Eriko Šprohar iz Mrzleka Štumf Banda Band, uh-huh. Ne, kateri je bil tudi ena lepa doba, 7 let, če se namotem, smo bili skupaj, doživeli vsega, ne, jaz moram reči, v tismi cajti, v nebenmi ansambli, ne, sem bil toliko slikan, kukor tismi ansambli, ne. Zanimivo, ne. Ja, Mojca Štumf, žena od ja. Dragota, ja. Ona je bila neumorna slikarka. Ja, ona je izredno rada. Ja, rada šla z nami na te nastope in tu je tako dokumentirala, jaz imam menda en tak kupac teh slik, ne, vse polje tu seveda, ne, digitalno kukor, zdaj vse je lepo natiskano.
cele albume. No, tu je trajalo do, kaj sem rekel, 7 let. Ja. No, pa je Drago se odločil, da ne bo več. Uh-huh. Ne? Jaz pa Erika sva dobila enega mladega harmonikaša in klavijaturista, Kristjana Deklevo. No, in tle se je začela pa moja kantavtorska pot. Solo pot. Ja. Zato, ko pa tudi Erika je odnehala, ne, je rekla, da ne bo več pela, ni mogla zaradi službe in tu. Uh-huh. In takrat sem jaz začnil malo vrtati te, ker moram povedati tako, ne, jaz prvo pesem sem napisal že tam 74. leta, 75. ne vem, ne, sem napisal, rečem, napisal. Ja, pa seveda. Nisem notalist, ne znam not pisati, ne, ja. To dam drugim majstrom, da mi tu, ne, jaz pač melodijo naredim. Uh-huh. No, in potem je tu mičkom potegnil, sem obujal malo obedil te moje stare pesmi in jih začnil spraviti skup. Ja. Tle mi je prišel izredno prav ta moj sedanji harmonikaš Kristjan Dekleva, uh-huh. kateri je trenutno na študiji v Nemčiji, ne, ampak se bo vrnil zdaj poleti. No, in z njem smo se zres dobro ujela, ne, on mi je tu odigral, ker se veš, pri avtorstvi je važno, da ti glasbenik odigra tisto, kar si ti zamisliš. Ne? Ja, ne, nekaj pa svoje, dok je tudi boljše, ne? Ampak te moti, če ne tisto, kar si ti zamislil. Ne? Seveda mora biti glasben upravilni in vse to se razume, ne? Ampak tle sva se s Kristjanom enkratno ujela, no, in tu še traja. Tako, čeprav za večje nastope, koncerte, kakor bomo videli tudi na videospoti, uh-huh. pa recimo iz Srca za srce v Ilirski Bistrici delamo vsako leto, smo se udeležili, ne, takrat, pa jaz povabim moje glasbene prijatelje in naredimo nastop se z ansamblom, kaj jaz vem, enkrat nas je bilo celo 7, najmanj pa smo 4-5. Odlično. Tako da so vsi inštrumenti v živo odigrani in seveda predstavljam tam posebno kakšno moje novo skladbo. Skladbico. Sem vse povedal? Ja. Ja, čas, Lende, no. Sva se kumi užgala. Ja, se. Ja, tako, ne? No, tako sem prišel do te tako moje. Tako si prišel do ja, te svoje poti. Ne? Povedi mi eno stvar, jaz te poznam čisto iz drugih vod, se spomniš, ja. Oba so da podjetnika. Ja, ja. Je ja. Res. Vse je bilo lepo, ne, tiste mladi dobe, smo bili, ne, zagnali. Ne, vsak se je z nečim ukvarjal. Ja. Nažalost je tu podjetništvo, majhno podjetništvo, ja. Šlo mičkno na stranski tir ja. V naši državi, ne. Me zanima, kako si pa ta drugi del svojega življenja, recimo, s čem si se ukvarjal, kaj je tvoja osnovna profesija, s kom se zdaj ukvarjaš? Ja, leto ko, Silva, moram reči, da tisto so bili zlati cajti podjetništva, mm-hmm. ker smo bila med vaše. Ne? Danes se zelo martrajo in mm-hmm. sej so tudi uspešni, vidim, gre, ampak tistih cajtek se je dalo tu bel. Računaj, jaz takrat sem imel, trgovino, oštarijo. Ja. Ja, 7 zaposlenih ja. Sem imel. Ne? Res je, res je. Plus še ansambel, funkcionar krajevne skupnosti, pevski zbor sem imel tudi, ne, ustanovitelj pevskega zbora Tabor Kavci in od samega začetka sem tu, se veš, porival, terov, uvajal, ja, na vseh področjih. No, torej, ansambel še ja. In kaj sem, kaj še vse sem imel. Tako da, jaz se sam sebi čudim, kako sem tu zmogel v 24 urah, ampak sem, ne. Zato ne moram razumeti enega, ko mi rečem, ej, ti se morava nekaj zmeriti. Ma nemam cet, nemam cet, nemam delu, imam. Družino se ime, ja. 3 otroke, ej. Ja, ja. Moram reči, hvala Bogu, da imam tako ženo, da je tu šlo res vse, bilo bo šlihtano, ne, ona sicer je delala v Bistrci, jaz sem bil doma, noma doma, se veš kako, oštarija, trgovina, teren, vse, tako, ampak lej, vse smo zmogli in sem zadovoljen, da je tu tako. Ma veš kaj, če te smem spomniti, ne? Ja. Kako ti je šlo, ti lahko jaz povem, zakaj ti je šlo. Ne? A. Jaz se zmeri tone te spomnim, kadar sem jaz prišel tone in sem pripeljal material sveča. Ne? Tone si je zmeri vzel 2-3 minutke za me. Ne? Luka, ne res. Ja, sva delala tisto robo s kombije. On je rekel, na pejdi, jaz bom ok, spila. Kaj sem kdaj rekel, da nemam cajt? Nikoli. Di sem sva medij? Zmeri se pomenila, zmeri no. smo si vzela cajt za en za drugega, zmeri si namenila, če ne drugo, toplo besedo, ali bo 2 minuti, ali bo pa 20. Ali bo 2 minuti, ali bo 20, ja. Spili kakšno pjačko tako. In se mi zdi, da gre svet ja. Dosti lepše naprej, ja. Če si mrvo bolj počasen. Ne? Recimo, ki zdaj včasih v teh cajtah norenja, res se tu ja. Izgublja. Ne? Ma tudi odločitve so ti boljše, veš, če se malo ustaviš, pa premisliš, ja. Kukor di na hop nekaj bruhneš in rečeš. Sigurno. Ne? Te lahko že čez 5 minut vidiš narobe. Ne? Sigurno. Če se pa malo umiriš, aha, lej, ti ne bom odgovoril danes, ti bom jutri recimo, ne? Aj pa čez pol ure, ne? Je tu že lahko odločitev bil zrejla in bil...
Se ti zdi, da del tega karakterja tudi danes v tvojih pesmeh? Ja. Ja. Ja, ne? Ja. Veš zakaj, ne? Zato, ker jaz kar napišem, kar si zamislim pesem, melodijo, ne? Breko pa domače, jaz tu tinstam in tinstam, ja. Ne vem, mogoče tudi mesece, ne, tudi leta, ne? Ja. Če se spomne une prve pesme, sem jih tinstil 20 let, ne? Ali pa 30, ne? namreč, ne, jaz imam doma tak priložnosti studio, ne? Ja. Program, sin moj računalničar mi je tu pomagal, pa tudi eni prijatelji tu montirati in jaz, ko ne znam pisati pesmi in tu, not, mislim, tu posnamem, pošljušam, dozori, spreminjam, dokar mi pesem naliježe, kukar, kukar sem si jo zamislil. In poleg, ker je tu vse na mesti, ne, prekontroliran, če je tudi vse glasbeno pravilno in tako naprej, šele poleg grem v studio, imate prav studio, ne, če smemo omeniti v temi primeri. Seveda, bi te itak prašal. Jaz sodelujem s Zborom Zuljanom iz Kromberka, iz Nove Gorice. Do njega sem prišel preko
Ja, veš, kaj ti nastopi, me po celi Sloveniji vodejo in sem bil ene dve leti, tri, sem bil tudi v Goriških Brdah, ne. Kukor One Man Band, pa tudi se z romantiki, ne, ja, Eriko ja. In Kristjanom smo tam igrali in sem nekako prišel po enimi prijatelji, kitaristi, do Bora Zuljana uh-huh. in sva se ujelali. Jaz sem mi prinesel eno pesem, je on tu prepošlušal, je rekel, Toni, lej, tu je v redi, samo seveda ne, moji posnetki ne so bili. Ja, normalna stvar. Razen moram omeniti harmonika, ne. Uh-huh. S Kristjanom sva posnela cel CD, ampak on studija sploh vidi ne. Zanimivo. Ja, pri meni je posnil harmonko, uh-huh. za dosti dobre mikrofone imam, uh-huh. točno je posnil, Borjo je tam v studiju lepo počistil in zmiksal. Uh-huh. Vse ostalo, ne, kitare mi je Bor še enkrat posnil, ker on ima boljše kitare tudi, ne, in pa tudi Borja, ti ne govorim znanje, ne, jaz bi se tam martral v tri ure, ker je on pihnil v petih minutah. Ja, no sej tu sem, da tudi te vprašati, recimo, se ti zdi, kdaj tako občutki ima jaz, ki ne sem neki glasbenik bolj uh-huh. za svojo dušo, da je v duši mrskej, ne? Mrskej, da bi dal ven, mrskej, da bi se izrazil, pa prsti in znanje tega ne omogočajo. Tudi tu je, in če najdeš sorodno dušo, je vsekakor tu dosti leže naredati. Ne? Sigurno, ne? Če ideja je važna. Ne? Ideja je predvsem važna, ampak seveda tudi, kako jo pole izvedeš in realiziraš. Ja. Ne? Kaj tudi so glasbeniki, ne? Izvrstni virtuozi, kaj sem in kaj je tu, ampak nemajo pa ideje. Ne? Ja. Ne, in tu zdaj v boje najti v eni osebi je težko. Težko je zapakirati en prijazen. Ja, težko. Ne? Tako ja. Jaz imam pa ideje, tudi včasih preveč smele, ne? Uh-huh. ampak lej, tu se pole vse tu unese, se zato jaz pesem tu dozori, pa jo tudi izvajam v živo, veš, pred publiko, pa vidim... Vidiš odziv. Ja, odziv, tako ja, kako leže, ne? Aha, uh-huh. ki se obel uno in pole tu v studiji... Liberiram. Pa si hvali tudi, ko si omenješ Bora Zuljana, pri njem v njegovmi studiji tudi posnel. Tako. Ste bili tu. Sicer tako ne, on je naredil glasbo, uh-huh. torej bas, vse kitare, uh-huh. tolkalca, vse to, kukar je na CD-ji tu slišati, harmoniko je digral seveda Kristjan, uh-huh. in vokale smo šli pa odpeti kje, ne. Uh-huh. Vokal sem pa tam odpel, ne. Si tam odpel. Ja, tu pa mora biti, ne. Ja, seveda. Tu tle, jaz sem pel pri meni doma, jaz sem tle so druge... So tudi boljši mikrofoni in znanje in programi, on ima tam tu. Ko on snema za vse te bende, za televizijo, ne, recimo, ne, televizija ne, mi da za festivale, recimo, ko mora biti pesem. S tem profesionalno. Ja, on tu naredi izvrstno. In kar je še najbolj važno, Jaz preko sem prišel do njega, sem sodeloval se s par temi studiji, ne. Uh-huh. Ma vsi ti majstri, veš, moja pesma, ko so točili, oj, pa veš kaj, pa ne bi tako, pa veš, pa tu bi bolj še zvenelo, če bi tako, pa tako ne, dobro, jaz sem to prišljušal. Steli obrati tvoje ideje. In to me je zelo motilo, ne. Uh-huh. Zato, ko jaz, moja glasba ne komplicirana, ne, jaz se ješčem bi rekel bogatstvo v preprostost. Tako, da si ljudje lahko zapolnijo melodijo, lahko dojamejo pesem, predvsem pa besedila, ne. Besedila so meni v prvi vrsti. Glasba je meni samo okrasne obleka, tisto, kar čem jaz povedati se besedili. Ne? In tu me je zelo motlo, ne? Pa zakaj ne bi tako, pa ta akord pa še tle, veš, pa tu bi lahko modulacijo, pa tu, no. In smo tu provali, ne, in potem sem jaz tu pošlišal, Madonna, ma potem ne sem tu več jaz, ne? Se je izvrstno zvenelo, ne, za na festival, samo halo, kdo bo pole avtor, ne? Točno tako. No, in tle sva se z Borom ujela 100%. No, to je zelo lepo. S tem, da mi je on samo glasbeno popravljal, se razume, ja, ker tu itak stvar. Sem že prej povedal, ne, uh-huh. tisto, kar je bilo treba, je rekel, le, tu nazveni ta akord, ne, uh-huh. ta ton, kar zapoješ, mora je tu ta akord, ko si ga odigral, torej ne, ta ton mora biti ta uh-huh. in tu ima tu, se veš, ker se snema, se tu spriti popravlja, ne. Uh-huh. Tu niti jaz nisem bil toliko pozoren, zato, ko se njemi zaupal, sem rekel, Bor, tle, pesem ti jo pošljušaj, naredi muziko in potem bomo prišli z vokalom gori in bomo tu finalizirali. Uh-huh. In moram reči, res, kar se tega tiče, sem z Borom zelo, zelo zadovoljen. Ja. No, zelo lepo, ne. Samo še vrnu k njemi. Kaj se ti pa zdi tako, razlagaš recimo o svoji zadnji dobi kantavtorstva, ne? Uh-huh. Ker se predstavljaš publiki kot kantavtor. Neki kilometrine, bi rekel, glasbene in tudi v letah imaš že za sabo. Kjer obdobje ti je bilo najbolj všeč? Ne bom rekel, v življenju vsi smo vezani na svoje mladostna leta. Ja. Ma tako, recimo, kaj je bilo tisto, kar te je nekje najbolj bogatilo? Je tu današnja doba, ko sam izražaš svoje ideje, ali so bila morda tu prejšnja leta za ansambli in tako? Tudi zadnje, kar si rekel. Mislim, prvo. Kantavtorstvo. Kantavtorstvo. Zakaj ne?
Veš, kako je mene zmerom to motilo, zmerom sem se mogel učiti druge komade, ne? Druge melodije, drugih izvajalcev, vsej, mislim, ne motilo, ne? Pač, caj te tu zahteval, ne? Če si te vidi nekam igrati na ples, ne si mogel kar nekaj svojega igrati, ne? Si mogel igrati popularne, pa sem se jih igram še danes, ne? Ne da ne. Ampak zmerom sem si želil, da bi svojo pesem, ne? Napisal. Ja. Posebno, veš, prej sem, no, bi rekel, igr se bolj komercialno bavil s tem, ne? Ne bom govoril o covdu, ko se veš, kaki covdi so v glasbi. Pesmo covde, ja, pesmo covde, to je nesmisl. Ti se bo zasprutil, kakor je šlo, pršlo, tako je šlo, ne? Je več trun potržeš, kakor jih zašložeš. Ja, ja. Ampak, zdaj, ko sem se, bi rekel, malo umiril, tudi v biznisi, ne? Zdaj ne sem več toliko napijet v temi mojimi posli, sem se posvetil res temi, ne? Ja, ja. In moram reči, dosti rajši delam tu in več povpraševanja je po ti muziki, sam, s kitaro, pred publiko, brez ozvočenja. Ja. Dobro, če je večji prostor tudi ozvočenje, ne? Ja. Igram tudi na ozvočenje, igram tudi za ples, če treba, ne? Ja. Ampak vidim v temi res malo kakšen tu dela, ne? Ena dodatna vrednost je to. Ja. Ja, se mi zdi, da tudi v naših krajah in na našmi področji ne dosti ljudi, ko bi se s čim podobnim ukvarjalo, ne? Ja, ma tudi veš, Silvo, lej, zdaj je toliko teh ansamblov, ne? Toliko, moram reči, izvrstnih glasbenikov, ne? Pevcev in vsega tega, da meni se zdi škoda peštati v tu, ne? Zakaj bi se tam z njimi šel nekaj, ne? Pa tu, ono, drugo? Igram svojo glasbo, svojo pesem, nekaj, kako sem opazil na teh mojih nastopah, tako malo rabi, da so ljudje zadovoljni in srečni. Ti mi daj tisti moment, ko se on zaželi tisto pesem, ko je on čečet, in si zmagal. Res je, tako. Če zdravo zaigraš še nekaj svojega, ti prosluhnejo, tudi če tisti moment ne wow, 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 ne, ampak ene, dvakrat, trikrat polejo pa zamirkajo tudi tvojo pesem, ne? Ja. Zdravo nunih, ne? Ja. Tako, ne? Zdaj sem temi se zdaj uživam. Tam blizu kavca na ravnici nemi stoji prijazna vas pač po imeni. Tam dobri so ljudje, zato med njimi detinstva mojega lepi so spomini. Vas pač jaz ljubim te, ker sem tam rojen. Ko te zagledam, si veselo pojem. Do tam je dolga cesta in ima klance, vse eno rad obiščem svoje znance. Predraga vsa si lepa in pa Zala, ter cirkev svete Ane, tvoja mala. Na njo obujajo se mi spomini, ko daleč sem po svoji domovini. Na gričku sveta Barbara nas kliče. Vi, ki niste več čili, se spočite. Tam gor pri zidu, kjer grobek se še vidi, počivajo mi starši, dragi in mili. Zato povem sem vam jaz po pravici, da je najlepša vas tam na ravnici. Kako se vsem dopade in pa meni, pozdravljam te, o vas pač po imeni. Kako se vsem dopade in pa meni, pozdravljam te, o vas bač po imeni. No, kar sem pa prej povedal, užival sem v vsaki dobi, ne? V narodno zabavni, v pop, v bitlah, vse. Dokaj ne sem odkril nekaj novega, potem sem pa v tismi užival. In zdaj sem novo pot, ne? Ja, toliko glasbenih stilov še zdaj sem menil, toliko tega. Ja. Se ti je bilo ki mrde, bi rekel, težje izraziti, je bilo ki, kaj pa taki problemi, čist življenjski, vaje, oprema, je verjetno tudi na tem področju lže, če si nekje tako sam s kitaro, kukor pa
da imaš za sabo 7 ljudi, ko jih je treba uskladiti. Lej, to je bila pa obdobje ansambla Pod lipo. Ne? Uh-huh. Jaz sem bil med ustanovitelji in jaz sem Miloš Možina z Drskovčstva tu ustanovila in jaz sem bil kao neki šef, ne? Organizacijski menedžer, ne? Miloš je bil tehnični direktor, ne? Tako. In ti povem, res, 7 ljudi, 6, ne? Tu dobec kep, vaje, vsak se svojega kraja Slovenija, Pevka z Ljubljane, z Vrhnike, uni iz Postojne, uni iz dva z Bistrca, uni tam, ne. Dobiti se na vajah, pripraviti, ne. Potem pa v tistih cajtek se še dalo dobiti nastop, ne, di si tu šel lahko ven, ne, 6 ljudi nekam pjelo, di se tu nekako pokrilo, ja. In, ampak mene je tu zelo, zelo izčrpalo, bi rekel, ne. Dino govorim, polje CD-ku smo ga delali, dobiti sponzorje, priti na televizijo, priti na radio, tu je bilo treba grist kilometrov ogromni, v studio hoditi v Kamnik Dominiki Krti, veš tu, tu nekukor danes se zborom, on, zborom Zuljan, on mi posname glasbo, mi pošle po računalniki, to oni pošli še je uredi, če se ti ne dopade, povedi, kaj bomo popravili, tako. Tu nadiva vse preko računalnika, ja, ne? Ja. Pol gre jaz anket, tiste dve urci pihnem vokali in je stvar rešena, ma tam smo mogli 6 ljudi hoditi gori, ej, tu so bili Eno leto, eno leto smo snemali. Logističen projekt je to. Tako, in tu me je res malo izčrpalo, zato sem polje tudi šel on iz te velike zasedbe. Ne. Sem videl, da ne sem več uživil. Ne. Neč se neko, bom pa igral ali sam, ali kakšni majhni zasedbi, no se je poljeh malo je prišel Drago Štumf in tu mi je odgovarjalo, zato ko Drago je bil pa vse tisto, ker jaz ne sem te obet v ansambli. Mislim, ne sem te obet, ampak pregovoril sem. Ne, si imel več energija za vse ja, to. Ja, sem rekel, Drago, lej, šel ti bom igrat, ma kamor boš rekel, magari gor na Triglav, sam lepo te prosim. Rihti ti. Da si deklica za vse. Tako. En, In Drago je imel zvočenje, no nekaj sem imel tudi jaz in organizacijo, da ne govorim, neko Drago je znam potem, da on je pedanten, ti povem, mi smo imeli, na konc leta smo dobili čitabo, točno datum, ki smo igrali, kuami vse dokumentirano, slike in to, ma, tako veselje bil z njim delati, res. Ja. Tako da pri njemu sem prav počival malo, napolnil baterije, ne? Sigurno. Tismi cajti, ne? Sigurno. Res. Zdaj recimo, v menu si dosti vaj, dosti dela, dosti skrbi. Kako je danes s tem, recimo, koliko si vzameš cajta zase, za vaje, bom rekel, ne zase, ampak za svoje ustvarjanje. No? Je tu določeno, imaš, ne vem, dan v tedniku, greš, si vzemaš, ne glede na to, kukor dnevnik po televiziji, ali je tu po občutki, kukor imaš cajt? Tako, ja. Sicer ti moram reči, da sem skoraj vsak dan v studiju, veš. Razen po nastopi, nekaj po nastopi, tako li je. Kašni, pa je studio doma, oprosti, kaj ja, v vasi sicer, bi rekel, pod bivšo oštarijo, imam eno klet, pregrajeno, tako malo izolirano in te stvari. In noter se tu dogaja. Jaz se kje zaprem in ti povem, urca dve mi tako ujde. Malo igram, malo pošljušam, malo popravljam, malo snemam, malo ustvarjam. In ma skoraj vsak dan sem tam. Razen moram reči po nastopi. Zakaj? Ne? Le, meni je reče, ja pa kaj se si sam, pridi na mene zagoditi in tu je in, tu. Ne? Ja, ma ne tu. Ne? Posebno v ti avtorski glasbi, veš. Ne? Je tu tako, da jaz se na nastop pripravim, lepa tudi, če igram samo trejem. Vse pesmi, ali jih je 5, ali jih je 10, ali so pa samo dve, jaz imam vaja prej, tudi 2-3 dni tu zbiram, štediram, kaj bom, provam, pa tudi, če jih znam, se veš, kako ne, tako ne. Ampak zmerom se lepo pripravim in potem nastop tudi profesionalno odigraš. Tako. Ne? To je edino pravilno, ta edina prava pot. Ne? In potem, kaj se tudi potem dogaja, ne? Tudi če grem sam s kitaro, ne, z tistega mojega nastopa, ne, kukor kantautor, rata polje cel zbor, ne, after party, če rečemo, veš, kako ne, polje po tismin, ki spijemo, to oni pa zaigre še to, pa daj, pa znaš to, pa da, pa dalmatinske, pa une, pa šifrerja, pa tu, pa, in polje se, veš, jaz samo zapeljam in tu vsi pojejo in tu se potegne in tisto je skoraj bil naporno, kukor sam koncert. No, si tu sem tudi te vprašati, recimo, ker vem tudi po sebi, kako je včasih priti domov po kakšnimi unmi, ali pa kako zgleda pol kakšna nedelja po nastopi, ne, ki nemaš praktično nič od dneva. Ne. Tako. In mislim, da tu doskrat tudi ljudje, poslušalci ali pa naročniki še najbolj morda teh naših plati glasbenih ne poznajo toliko. Ne? Dejansko, ko te nekdo rabi v soboto zvečer,
od tiste sobote doma v tebe ne imajo dosti, od nedelje pa prav popolnoma nič. Ne? Dejansko, kaj pa fizično, se, mislim, zdržiš, si uredi kondicija, ja, kako skrbiš za zdravje, za dobro počutje? Moram reči, da je to vseh malo težje kukr, ker sem čast, 25. To sigurno. Ne? Me malo obilnjesenje, tako ja, da rabim. Čas, ki sem rabil en do pedan ali pa en dan, da sem prišel k sebi, bi rekel, zdaj rabim skoraj 2-3 dni. No in takrat ne grem v studio, ja, takrat enem kitaro zjutraj, ko prijem domov, jo razložim in 2 dni tam stojijo, nečem niti... Ja, ja, normalno. Se jo moraš spet zaželjati. Ja, tako in potem kar ratam lačen spet, potem grem pa nazaj v studio. Ja, ne. Tako, tako zanimivo. Ja, je pa res, ne, da je... Te spije, seveda, noči posebno, ja, ne. Vse, če tu, veš, jaz sem tudi nastopil tudi popovdne, tudi dopovdne, veš, opedam vsak dan v tedni, ne tudi je samo vikend. Ne. Ja, ja. Tu me pokliče, ker imajo kakšne razstave, otvoritve, prireditve, pa grem tako ene dve zagodati. Ne. Za naše literarno društvo v Ljeski Bistri tu zmiram, ja, tam če le morem, ne, če pravim, pravim, spremljam. Lepo vas prosim, povabite še koga drugega, da ne bom samo jaz tam. Ne. Ja, ja, tudi ne, tudi veš, tu je res. Ja, mora biti malo razgibano. Za naš pevski zbor Stenžaka, oni me tudi radi povabijo in se jim zmiram odzovem. Ne. Za popestritev kakšnega nastopa, ne, da je malo v glasbi, da ne samo petje. Ne. In ko je tudi Kristjan član zbora, odlično mi dva tu pademo skep se s harmoniko. Upade sta s tem, ne. Ja. No, vse si se lepo navezal na moje naslednjo misel. Ja. Ko sem te lih tu vprašati, recimo, tudi kaj, sam gledam dvakrat, kdo je tisti, ki te pokliče. Za stetla ti te poznam nekako, ki je dvakrat tudi kakšna omemba v časopisi, od tu ene ta kakšna razstava, kakšna predstavitev. Kaj pa druga stvar je recimo, je tudi drugih naročnikov, ki, ne vem, bom rekel, gostilne lokali ali pa zaključene družbe in take stvari. Malej, jaz ne vem kako, veš, jaz nemam kakšnega oglaševanja, menedžerja tudi ne. To je, ja, ja, ja. To je vse, evo, recimo že mediji, televizija, galeja, ne, mi že polno pomaga pri tem, ko se pojavljam tam, ne. Časopis tudi me včasih jame, kakšen intervju in tu nastop, ne. Drugače je pa ona osebno poznanstvo, reklama najboljša, veš, te videjo, te čujejo, ne. Evo ti povem primer, sva šla se žena na dopustu v Laško, ne. Ja. Ja, sem šel lepo se žena, greva v hotel in tu, ne. Hodim po Laškem in njen zazvoni telefon, me kliče Bonano, Mario z Bistrca pravi, to ne, kako teče Savinja, gore ali dol, je kaj mokra? Ma Mario, sem rekel, kaj me zajebavaš, kaj si leti, kaj? Ne, ne, sem v Bistrci. Ma, pa kako ti veš, kako di veš? Sem jaz? Me malo hecel in pa pravi, veš kaj, zdaj si šel mimo enega mojega prijatelja, ga nes niti pozdravil, sram te bodi, ma kdo, ma kaj? Je bil pa Peršolja, ne? On je bil tudi včasih tajnik v Sežani, ne, za kulturo, in njegova žena, ona dva sta bila tudi tam, in njegova žena je imela predstavitev ene knjige v tisti, ne. In Peršolja je mene videl, me poznal, me je čel enkrat v Rodiki, ko sem za literate godil, in ne vidi seveda moje številke, klico Bonano, ta Bonano mene je rekel, no in pa smo se dobili, ne, sem rekel, rade ule, drago moj, ampak, ne imam kitare, kaj pa zdaj? O jeben ti problem. Ja ne, sem rekel, grem v šuke, v trgovino, ne, v Celje, pa eno kitaro, ma ne rad, ali veš, bom tudi podal kitaro, sem rekel, ma bom pestim osebno, kliku je, bom pestim sovde, ma ne, ne, mi tu ne, kaj, kako ti bi ne. Ja, seveda, kaj ti bojo vedeli? Neč, sem rekel, stvar propade in potem sva šla ženo, pazi ti, štorije. Na Škrčevino, reče gori nad Rimskimi Toplicami, tu je rojstna hiša Antona Škrca, ja, ne, v muzeju tu pogledati. In seveda, jaz takrat doveden, je beseda da besedo, se s to gospoku jedno mi je to kazala, tu pa ono, di sem glasbenik in tu, a ja, pa tudi najna hči, di je, di igra, sem ko, igra kitaro, ja, ja, igra, sem ko, pa kaj ima doma, ma ja, ma, veš kaj lih zdaj je šla nekam na dopust, je vzela sabo, ma, zakaj prašaš, sem ko, zvečer imam, bijem jo na stop, nema, nema kitare, ma imam jaz prijatelja, ti jo bo posvodil. Madonna, Santa, ti, na hitro povedano, res smo šli ti smi moži, pa sem vse skeple po bavabine pridel na nastop, di nam jaz kitaro vozil nazaj, da bi jo vzeli tam. So prišli. Ja, so prišli dueliti in smo imeli tak lep večer s tem after partijom, polje sem tudi ne malo popestri večer. Ja. Večer, ne? No, in s tistega prišlo pazi tako, polje me ona klicala na Škrčevino, ki je mi mož 50 let, s Kristjanom sva šla od leti,
V Laško. V Laško. Lih tako ima, ne oni cel večer, samo koncert Mlakarjevih pesmi, pa mojih avtorskih, tu so te lijeme, tu veš, ne. In evo, tam so me čuli eni drugi. Sem šel čez en mesec v, kaj že, Mokronog tam. Mokronog. Oh, Madonna. In tako naprej, veš. Ti si svetski tiste... človek, torej, ne? Tu, so, tu so že razdalje, ki ne, tu se namenimo več Bistrc, Pivka in, in Knežak. Ne? Goriška, Brda, Vipavsko, vse sem tu dal. Ne? Fantastično. Gorenci ti, Gorenci so nori na Mlakarja, Ljubljančani, ej. Ne, ti nem sam Mlakarja zagodi, si zmagal. Ne? Gori imam enega Žlaktovca, se Škofje Loke, ne? Jan Novak, se je novinar na RTV. Ja, ne? Ja vem, poznaš, vem, poznam. No? Mi smo sorodniki, njegovi starši, no, ded poteka s Knežaka, ne, in držimo skozi to vjezo. Eto, in on me je gori spoznal z enim krogan ljudi, razumeš, ko se skozi tu vrtimo. Ne, in potem še drugi zdraven in drugi zdraven. Gori na Valj Vazorjevi koči na, na stolje sem igral. Ljubnem premi župniki Pavelni, veš, je tak ljudski ja, župnik. Ja, ne. Ja. On ima teh veselic, bi rekel, izjemno, izjemno ja. Zanimivo. Dino, govorim polje za novinarje, kadar imajo kakšne te srečanja in te stvari. Ne? Zdaj sem bil v Kranji, so bili ti dnevi mladine, na eni terasi smo tam igrali. In tu samo s kitaro. Ne? Neč ozvočja, neč rombompoma. Ne? Kitarca, par mojih pesmi, koncert, tako to prvo pošlišajo, polje počasi začnejo potjeganti. Ne? In gre par... lepo eno za drugim. Ne, polje rata pa žur. Ne? Ja. Reš, tu, ti si eno pravo upanje, da, da ne še vse prepozno na temi sveti. Ne. Zato, ko včasih ima človek občutek, tako, ko, tudi ko se pogovarjamo med ja. Kolegi, glasbeniki, ali ko, komarkoli, ne? Ma ne, da ne. Danes vse, da se nič več ma, ne splača, ja. Da, da je šlo vse, v, bi rekel, tri krasne, pa da nič ne moreš na kamer prideti, pa da se brez televizije, radija, Facebooka, ja, ne vem kaj, ja, nič ne da. Računalnika nič ne da. Tle pred sabo imamo kantautorja, ki samo z ljudskim glasom pride do cele tako, Slovenije na stopu. Kar ti iskreno čestitam. In nasmeti bete a priori prednost dnar. Ne? Če boš tu gledal na vsak kilometr, na vsako sekundo, vsako uro, vsak mesec, ko je daš tu, res, obupoš prijec. Ne, seveda, nema. Ja. Nema. Zdaj, odvisno je, koliko tu vložeš. Ne? Zdaj, če bi jaz tu več vlagal tu, ne? Ma narod, itak nemam, ne? Verjetno bi tudi naredil kakšno štengo več, kakšno stopnico. Ja, ja. Ampak, vprašanje, če bi bil s tem bolj zadovoljen, ko si zdaj. Veš, kaj tu pa prinaša druge pritiske. Pole, tako. Ker kar ti rata glasba obveznost ne več lepo. Ne? No, točno tu sem tako, tudi prav, se strenja. Smo igrali doli na, na, na terasi v Portoroži, ne? Cel mesec, vsak večer. Ne? En dan na teden smo bili fraj, ampak ti povem, Silvo, jaz sem mislil, kitara za pesos, ki je tisto. Ti je preveč, ne? Tu je pol služba, ne? Tako. Je stres, in tu ne več lepo, ne? Kaj vse v Knežaku se dogaja? Ki na svetu lepšega ni kraja? Nedelje vsak se veseli. Vsaka po fantu hrepeni. Pri kabini je veselje, zato pa vsaka tja se pelje. Stare mlade vse hitijo, da svoje sreče ne zamudijo. Ene hodijo na sestanke, druge pa nastavljat zanke. Le pridi fantič, da te ujamem, da te poljubim in objamem. A od vsake pa je želja taka, da najrajši imela bi vojaka. Hitro v njega se zaljubi in potem mu se obljubi. Pa nič ne reče, če ima ženo ali dekle zaročeno. Samo da v objemu mu leži in se mladosti veseli. Ko pa nekaj
mesecev mine, začnejo pa bolečine. Lej trebušček se ji širi, a vojak se izneviri. O mamca, mamca, kaj sem strila, se soldatom sem grešila. On zdaj odšel od tuje preč, nazaj ne boga nikdar več. On zdaj odšel od tuje preč, nazaj ne boga nikdar več. Je pa glasba tako, jaz pravim, ne? Glasba ne samo za tiste, ko znajo godeti in ko so vrhunski glasbeniki in vrhunski pevci. Glasba za vse ljudi. Absolutno. Ja. Absolutno. Eden jo posluša tako, drugi jo posluša tako, eden jo izvaja tako, drugi tako. Jaz spoštujem vsazga muzikanta, ko se loti nekaj godeti, nekaj pet in predvsem pa nekaj svojega, se z neko svojo dušo da noter. Ja, ja. Se spomniš, hmali tem po osamosvojitvi ali pa morda ja. Tudi pred, se nas spomnim točno leta, so naši slovenski glasbeniki posneli na tak rokerski način Zdravljico. Yeah. In je bil Lovšin in Predin in tu se se drli in krčali in vse. Ne? Jaz se spomnim takrat debate med ljudmi, je bil nek konflikt med strokovnimi krogami, ko so rekli, jaz, lejte, kaj so šli narediti v nič komat. Po drugi strani so pa prinesli Zdravico pesem med najširše ljudsko množico. Med mlade. Med mlade, ne, ko niso nikoli prej ne šli, tako, med mlade. Ne. In glih tu se mi zdi pomembno sporočilo, kar si zdaj povedal, ne, da se tu, da je glasba za vse. Glasba je univerzalen jezik, je na ljubezen široka, odprta in dobrohotna, ko jo imajo radi tako najnižji sloj, ko kar najbolj visoki, najbolj izobraženi. Ne. Tako, kako pa kaj domači tvoji gledajo na to, tu moram malo potipati, recimo. To je obvezno vprašanje, sedno. Družina in tako. Lej, di nema jaz podpore žene in moje družine, verjetno tega ne bi delal. Ne. Jaz sem jim nešteto glasbenih prijateljev in sopotnikov, ko so kar en dan rekli, če jaz ne morem več, jaz ne bom več, ne. Ma kaj je? Ma ja, pa to, veš, pa žena ljubosumna, pa delu, pa je, tisti moment je mogel nekam peljati, ko so bile vaje, pa kar je mi nastop so mogli na dopust. In evo, jaz tu sem zmerom v skladu. Ne. Upam, jaz upam, da res ne bila moja držina prekrajšena, ma mislim, da ne. Ker sem pa drugi dan ali pa drugič tu prinesel noter, bi rekel. Ne. Tako da moram reči, da je držina zelo pomembna. Ne. Ja. Je pa to važno, seveda, ne. Žena me je vzela tazga, ko sem ona, ker sva se poročila, jaz sem bil muzikant in je vedela, da sem s tem kvaril naprej. Ne. Ja, ko en, ker so se poročili, klik. Ja, je rekla, ali kitar, ali harmonika, ali jaz. Ne? Ja. Mislim, kaka... Sam pol ne si več tisti človek, ki kar si. Ne? Verjetno, ja, seveda. Verjetno, ne, ne, ne. Meni, da vzamejo muziko, jaz ne vem, kaj jaz vem, kaj, ki bi delil, kaj bi delil. Se ne predstavljam. Je škoda to razmišljati, ma ne, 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 se ti, itak ne bo zgodilo. To je kukor, da bi dihal ali pa jov. Ne? To, to je zame to. Ne? Točno tako. Ne? Tako. Prinesel si s sabo tudi CD nam pokazati. Ne boš povedal par besed od tega? Ja. Kako je nastalo? CD, tam blizu Kavca. Ne? No, že naslov svoje povej, da se tu dogaja in so pesmi od tam. Ne? Kot zanimivost, ne? Šel sem v ne preveliko vsebino, 6 pesmi sem samo izdal, posnel in sicer 3 svoje avtorske in pa 3 Vilharjeve. Ne? Mene odzmerom seveda ne, tudi na špevski zbor ima po tem taboru Miroslava Vilharja. Ti je kukar za inspiracijo. Ja, in sem si zmeren želil, tudi zmeren sem pel Vilharjeve pesmi, ne? Ampak zdaj, ko sem se tega lotil, mi je prišla ideja, da bi Vilharjeve pesmi posnel na svoj način, kantavtorski, ne? Če se lahko ti mi reči, če tako, je to način. Tako, no, vem, no. V glavnem, in kar je pa najbolj važno v celoti, kukar jih je Vilhar napisal, ne? Ker vse njegove pesmi, ko so že ponarodele, ne? Pevski zbori pojejo kukor žalostinke, recimo, ne? Ja. Pojejo kukor, mislim, itak priredbe, tudi kitice ne vse, recimo, ne? In tle sem jaz zelo pozoren
in sem te v tu narjet v celoti. Moram reči, da tle mi je preskočil na pomoč Silvo Fatur, profesor, ki je doma iz Zagorja, dva sta stara znanca in v njegovi literaturi, ko je zdal te knjige, sem najdel ta besedila in pa seveda pri obiski pri njemi sva tu se premlejvala, mi je tu on se povedal, raztolmačil. Tako da sem pesmi izdal, posnil v celoti, kukor jih je Miroslav Vilhar zapisal. To pa zelo, zelo za pohval. Ja, recimo Zagorski zvonovi se poje tri kitice. Tri kitice, ja, ja, se ja, tu je klasika. Šesto, zelo nojko ja, se to tisto. Ja. Lipa zelenela, lih tako, ne. Ja. Pojejo tri kitice, jaz sem jih pet. Ja. Kukor je Vilhar zapisal, ne. Kukor jih je napisal, ker šele takrat ima pesem svoje rep in glavo in celoto, ne. In pa moram reči, vse aranžmaja sem sam naredil glasbene, ne. Bor mi je tu polje pač poštimal, ne. In pri planinarici, ne, ko je pa besedil v žensko, sem si pa zamislil, da bi povabil pevko. In sem res, Ano Tomšic, Bča, članica našega zbora, ne, s tem sem tudi tel nekako povezati ta naš pevski svoj zbor, se z mojim in projektom. S tvojim delom. Ja, ja. In so mi tle pomagali, ne, ko je pole taka pesem, sem tudi povabil tri fante, oziroma dva, dva, ja. Andreja Novaka in Kogovška Tadeja. In smo zapeli zbor, ne. Veš, ko se to studi, ne, da jih lahko zapoješ tri glase, pa pole zmiksaš, tako, ne. Tako da smo ustvarili nekako, kaj, veš, to je bila velika, jaz bi zbor posnel, ne. Samo to je taka logistična. Ja, in zbor se je takrat pripravljal na neko tekmovanje in tu jih nesem te umotiti, nesem te jih s tem gnjaviti in sem si zamislil, je prišla Ana, je odpela prvo melodijo, drugi glas, tretji glas, jaz sem zapel prvi bas, pa drugi tenor, on je zapel prvi tenor, on je drugi bas in smo tako naredili. Ste lepo zložili skupaj. Ja, da je bil nekako čet zbor, ne, v temi, ne. Potem pa moje avtorske, ne. Ja, zdaj sicer tako bi rekel, melodije so vse moje, ne, original. Edino besedilo, besedila sem si pa sposodil, eno pri mojimi pokojni mistrici Štefani. Ja. Posebno to vas bač, ne. Ta pesem začne prav se s tem stihom, tam blizu kavca, na ravnici nebi, stoji prijazna vas, bač po imeni. Njegovo besedilo sem adaptiral, sicer ne po njemi, že njegova sestra, moja teta Mima, ga je priredila za pevski zbor, ne? In potem sem še jaz tu lepo priredil za mojo izvedbo. Za tvojo kantautorsko izvedbo. No, potem je pesem v Knežaku, katera je tudi video spot, ne? Smo posneli, Miloš Valenčič mi je ponedil, oziroma smo nekako prišla skupaj, da smo tu posneli v Knežaki. Ta video spot, ko je zelo gledan, tudi na YouTube se tu gleda sem tudi tako malo predstavil vas, tiste lepe stvari po vasi in pa moje glasbene prijatelje, ko mi tudi pomagajo partisti, pa animatorke, ne, igravke, ko so tu tam upodabljajo tu besedilo. Ne. Besedilo je pa od enega moža, no tu je še tam z druge svetovne vojne ali pa še prej. Ne. Govori pač o domačih dekletah, ko so se zaljubljali vojaka in vojak je šel in je ostala sama s trebuhom in tako naprej. Ne. Malo bili šalivo. Ena ne. Taka klasična ja. Zgodbica. Ne. No, ja, no, sej. Z naše pol zgodovine. Ne. Ja, ja. In pa tretja je pa instrumentalna zanimivo. Ne. Sem rekel, lej, že ko sem bil narodno zabavnih vodoh, ne, harmonika, trobenta, klarinet, tu je bil osnova, zakon. Osnova in zakon, tu je ja. Igralo. Ne. Sem rekel, Madonna, zakaj ne bi naredil eno polko za kitaro, ne? Ja, redko so. No, ja, in sem jaz zaigral eno polko, ding, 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 ma tu že pred leti, že 20 let nazaj, ne. Tudi, ker smo igrali na veselicah, ne, sem rekel, dej, zdaj pa harmon, kaj ti igra spremljava, bom jaz solo, ne. No in z tega je prišla ta zanimiva skladba, v katero sem pa ukomponiral spet eno zgodbico iz Knežaka in sicer tako, ko se, veš kaj, vsi med sabo se tu malo dražijo in ja, zmirijo ja, in tu, ne, tekmovanje. Ja. In Knežane zasmehujejo se s tem besedilom, ne, jast, ne, rečemo ja, Knežane, ja. Jast, ne. No in sem tu malo komponiral to melodijo, tako da je nastala ena zgodbica, ne, se z tega, ne, ko so fantje, so šli po senu, pa je bil dež, pa so šli pet, ne, pa drugi dan so bili vsi, ne, in ja. Tako, ne. Veš, zanimivo pred tebi je tu, pred leti, ko sva se poznala, kukor sva prej omenila s te poslovne plati, se mi je zdelo, kot da si na vrhunci svoje življenjske moči ustvarjalnosti in to. Danes si me prepričal popolnoma nasprotno. Ma kaj se ti zdi res? Ja, se mi zdi, da si zdaj res tisti top, tu je neko. Hvala, Silvo.
poln energije, mladosten. Pa tu je, bi rekel, ena plat, tu je, jaz te tle imam v studiji v živu pred sabo, pa lahko tu rečem. Sigurno imaš pa pred sabo tudi še kaj na črtu, še kakšne vizije, kakšne želje. Ma seveda imam. Nam boš povedal kaj tudi od tega, zaupenem tudi kakšne put naprej. Ne? Kakšnih dolgoročnih, kaj si želiš? Dolgoročnih ne imam. Ja, vse tako je prvo. Dolgoročnih nekaj, če malo sem tudi v letih, pa zdravje moram čuvati. Ne, vse to ne mora sem več uprožen. Vse to mora biti. Tako, vizijo imam pa seveda, ne, svoje pesmi. Ukvarjam se tudi s literaturo, veš, pišem tudi zgodbe, ne, poezijo in prozo. Ne. Tako da se tudi tam mičkeno poizkušam, ne, preko literarnega društva Ilirska Bistrica. Drugače pa, lej, te nastope, čim bo zdravje dopuščalo, jaz narabim, velike hudro narabim, stadiona 20,000 ljudi, meni je 10 ljudi poslušalcev za dosti. Odlično. Di se lepo ujamemo, ker zmeram se. Da rata, lep večer. Sej, ljudi moraš sam pogrinuti, kaj će jemet. Ja. In rata, tako je veselica. In posebno pa tu je, ne, di pestim dober vtis. Ne. Še nikoli nisem šel z veselice, di se rekli, wow, da, ne. Zmerno je bilo, ja, super, super, pridiš, je to. To največ povejo. Ja, in sedi povem, sodi tle ne so pomembni. Ja. Kakšno me prešelijo, ja, pa ti zašlužiš, pa tu. Ne, ma, lepo te prosim. Ne. Jaz rečem tako, ne, meni, či je plačilo, ne, govorim, ma se veš, kakva plačila so, neče. Meni je tisto samo priznanje mojem delu in trudu, ko sem ga tisti večer naredil. Tako. Meni cifra najvažna, ne. Tako. Ne. Dobro, če se zmeniš, pa diti tisto na dan ni prav, ne. No, to ne, tu se zgodi, to je slab počutek, samo... Tu so redki ali pa tisto, ja. Ne, v mojim primeru skoraj jih ne, ne. Ampak mene tisto nabriga, lej, di ti z veseljem nekaj da za bencin, za potne stroške, di napriješ lih je kukar tisto, no. Tu je to, ne. In ne smeš imet prevelikih ambicij, polje si pa hmali zadovoljen, ne. Super. Veš, sej tudi, mrš kaži, nevjače, ne bi rad, da bi se mulci v šoli mogli učiti od mene, ne. Ja. Da bi rato toliko slaven. Je pa lepo šlišet res, da imaš toliko ogromno poslušalcev zvestih, s toliko stvarmi se baveš, nastopaš po celi Sloveniji. No? Res, ja. Tako, jaz se ti iskreno od srca zahvaljujem za naš današnji pogovor in tvoj obisk. Upam, da bova imela hmali spet priliko, da nam boš prišel kaj povedati, kaj za hoditi, kaj za pet. Ni problema. Tako, prav vesel sem, da se nesva zmenila, da se prej dobimo, da se zmenimo. Dodaje tako, ker je bilo, se mi zdi, nekaj krasnega te poslušati. Lej, si bilo, lahko bi govorila še 3 ure, ne? Ja, točno tako, točno tako. Ja. Tako da, ti želim veliko uspeha naprej na tvoji poti in ostani tak fejs Fantina, ko si tudi zdaj. Tebi hvala za vabilo. Hvala ti lepa. In srečno tudi vam vaši televiziji še naprej. Najlepša ti hvala. Hvala. Ja, spoštovane gledalke, dragi gledalci, to bi bilo za nocoj vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje prihodnič.